festival je nastal kot neke vrste upor na letargijo, ki je obstajala. Vsej kantautori so bili kot neka priloga, niso imeli svojega festivala. In potem smo se s prijatelji odločili, da je pač čas, da nekaj takega naredimo. To je bilo leta 2003, kasneje smo se prebijali in je bilo do tretjega leta precej težko. No, ko smo dobivati, začeli tudi nekaj denarja iz ministrstva in potem začeli mednarodne povezave, smo se razširili tudi v ostale države po Evropi in leta 2012 smo imeli celo evropsko prestolnico kantavtorstva pri nas. To je vsekakor pomembno za Ruše ali pa za celo regijo, zaradi tega, ker na ta način prihaja kup glasbenikov, pesnikov iz drugih držav in potem si mi tudi odpiramo, naši kantavtori se odpirajo pot, da lahko grejo nastopati tudi drugam. Ne? O ime, ko ti rečem, a nekdo naj to stori, ker zdaj končno vem, da z mano nič narobe ni. Pomembno je tudi to, da mi vedno snemamo glasbo, ki tu nastane in iz tega nastanejo edicije, tako da letos bo že 20. edicija, oziroma bomo arhivirali vso to glasbo in je potem na voljo, ko je festival končan, vse skupaj ne zgine, ampak ostane med nami, da se poslušati in potem se tudi da v bistvu oceniti, kaj se zdaj z novimi generacijami je zgodilo. Vidimo lahko, da precej drugače razmišljajo nove generacije z drugo tehnologijo. Družabna omrežja so postala zelo pomembna od tistih prvih generacij, ki so takrat nastopale. Tudi inštrumenti so niso več zgolj kitara, ampak so tudi matrice, podlage. To se mi zdi zelo pomembno, če se hočejo Ruše iti neko kulturni turizem, moramo znati pritegniti dobre producente, ki nam jih pa s Kantfestom uspeva. Namreč Radio Televizija Slovenija, Radio Maribor so naši partnerji in oni tudi uvrščajo vse, kar mi tu delamo v svoj program. V bistvu na nek način smo sestavni del nacionalnega programa, ki ga ta televizija in radio ustvarjata. Povej, kaj bo dobrega? Miro, daj, Matjaš, ja sem tako srečna. Počak malo, kako si srečna, če se jočeš? Tih bom, tih bom, Matjaš, noseča sva. In smo pa prve slovenske posebnosti dvojina. Kantavtorstvo je ena izmed redkih oblik intelektualnega izražanja, ki je dovoljena pri nas. Tako skozi pesmi teh posameznikov, ki so dovolj nori, se s to zvrstjo ukvarjajo, nastavljajo gledalo družbi, so kritični do nekih socialnih nepravic, razslojevanja, do zadev, ki se dogajajo v družbi. Ruše je lepo, majhno mesto, ki si nedvomno ta festival zasluži in ki ima srečo, zelo veliko srečo, da ima taga entuzijasta, večjega kot jaz, ker jaz bi mogoče že zdavne prej obupil, kot je Peter Andrej, Spiritus Agens, ki vsako leto poganja ne samo festival, tudi nas, da se vedno vračamo, da preposlušamo, da prekomentiramo in da ne nazadnje spremljamo, kako se ta kantavtor z varne razdalje spremlja, kako se ta kantavtor razvija, kaj mu uspeva, koliko plošče izdaja. Marko Grobler, z veseljem vidim ploščo izdal, Tadej Vesenjak izda ploščo. Skratka, mnogi, ki so tukaj v narekovajih uspeli. Ne nazadnje, kantavtorstvo v Sloveniji je lepa stvar, mogoče celo z vidika popularnosti, ne bom rekel komercialnosti, popularnosti celo malce podcenjena, kajti gre za avtorje, ki v glasbo vložijo vse. Najprej sebe, potem svoja besedila in svojo glasbo. Skratka, celotno svojo osebno umetniško identiteto. Kaj pomeni za Ruše? Všeč mi je to, da je Kant avtorski festival, skratka Kantfest, ne v nekem centru, da kultura nekako malo bolj urbanega okolja prihaja tudi v nek drug prostor, da mu daje neke nove vsebine, ki morda niso tako izrazite v narekovajih, zelo narekovajih na podeželju. Vendar
vsaka umetnost je treba spodbujati. Da bodo nekoč, rečemo, prišli neki taki avtori, kot so Žiranti, Adis Mular, Jani Kovačič, da ne grem do kakšnega Boba Dylana ali Leona Rakojena. Ampak pa, tudi tukaj smo slišali že par izjemnih besedil, tudi par nekaterih novitet v glasbenem, tehničnem smislu. Upam, da se bo enkrat spremenila ta toga definicija kantavtorstva, da gre to za v bistvu človeka s kitaro. Ne. Kantavtor je vsak, ki ustvarja lastno glasbo na lastna besedila in jo izvaja. Skratka, to lahko ti počneš sam z bobnom, lahko igraš harfo, lahko si hip-hopper, skrapa reper, lahko si sam z violino, mislim, karkoli. Kantavtorstvo je čist preprosto izvajalec, pesnik in skladatelj. Kar pa kant fest pomeni za Ruše, to je pa, jaz mislim, da je to zraven turnira, malem futsbali, pa Ruške nedelje je največji dogodek v mestu. Bog ne daj na Peter po televizor, bog ne daj. Bog ne daj na Peter po televizor, bog ne daj.